Gledalci in gledalke, dober večer. V tem čudovitem božično-novoletnem času je prišel v kanal gospodu Edvardu Staniču na prijateljski obisk predsednik vlade, gospod Lojze Peterle. Dober večer. Dober večer, pozdravljeni. Jaz vas pozdravljam v naši sredini in vas v tej priliki naprošam, da se nam predstavite, vsem nam kanalcem, in nam poveste kaj več o sebi, kako ste zaplul v vode politike in kako pač ste postal mandatar slovenske vlade. Recimo, da bomo to zgodbo začeli v Čužni vasi, ki je moj rojstni kraj. Rodil sem se v zelo stari leseni hiši, ki je ni več, imela je samo en prostor. Začeli smo našo gospodarsko zgodbo z eno kozo, z nekaj kurami in z enim mačkom in z enim hektarom zemlje, ki je tudi še. Potem smo se preselili iz tistih najbolj odročnih in nerazvitih krajev v nekoliko bolj rodovitne kraje, to je most pri Mokronogu v Mirenski dolini. Ta dolina je zelo ljuba pisatelju Zidarju, ki mislim, da tudi v kanal hodil, če se prav spomnim. In tam sem potem dokončal osnovno šolo, potem hodil v gimnazijo v Novem mestu. Torej, pred 50 leti na današnji dan v kanalu je bil en hotel, je bilo 9 gostiln, je bil Hvaličev bar ali dželaterija, je bilo 5 trgovin z mešanim blagom, 2 trgovini s tekstilom, ena drogerija, ena železnina, 2 trafiki, 2 mesnici, ena klavnica, 2 pekarni, ena lekarna, 4 bencinske črpalke, zadostne za takratni čas, en mehanik s prodajo koles, en kotlar, en kolar, 4 čevljari, eno skladišče soli, ena vinska klet, en fotograf, 2 brivca, 2 taksista, 2 kovači, ena žaga, 3 krojači, en zdravnik, 2 babici, en mizar in 3 odvetniki. 59 dejavnosti, ker so pa bile nekatere združene v isti družini, sem jaz izračunal, da je od tega dela, od dela svojih rok ali svojega uma živelo 47 družin. Če na stvari tako gledamo, potem vidimo, da še daleč nismo dosegli tega, kar smo pred 50 leti imeli. In če bi izkoristil še to priložnost in povedal, kakšne še druge inštitucije so bile v kanalu pred 50 leti na današnji dan, potem bomo spet videli, da smo imeli osnovno šolo, občino s katastarskim uradom, sodnijo z zapori, smo imeli orožnike, smo imeli banko, finančno stražo, gozdno policijo, davkarijo in 2 župnika. Torej, to je bilo pred 50 leti. To pravim zato in še enkrat bom ponovil, ker v zadnjih 2 letih, v zadnjih 3 letih se je ta razvoj začel odvijati v to pozitivno smer in šele, mislim, prihajati na to, kar je kanal včasih bil. To, kar se pa zadnji 2 leti dogaja, pa jasno kaže na to, da ta kanal je bil in center z eno določeno tradicijo, da je pa tisti povojni čas pravzaprav iz kanala skoraj da ne pripravil samo eno. Nač, to je reklama za Morščane, pol zastojn. Ja, na računi 2 stvari. Dobro, ti vam damo. Spušča se z blazino po celi Soči, odšel je celo za zapornice v Ajbi, kmalu prišel nesrečo, kmalu padel v zapornice, vendar ga to ne plaši, ga ne moti, tukaj uživa in pravi, da bo tu ostal do konca dopusta. Hello, you're from Rotterdam. Right on, Rotterdam, Holland, Nederland as they call it sometimes. And how do you spend your time here? I spend my time
like many people do, holidays, but on the other hand I have to say my kids love it very much here, so I decided not to go much more south. People told me when I came here, they come back from the south, they say it's very crowded there in Croatia, so I stay here and I love it. I've been here about 11 days or so. I've heard that you like to swim in the Socha, in the river. Do you really? I really do. I have to put one warning out for tourists who come out from Holland or any other country that doesn't have any rocks in the river. See, a rocky river, or when they have dams in it, it absorbs. We don't know the power of the rivers in Holland. We have lots of water, but we don't know the power of the water. Ta pesem, ki vsem jo zdaj pojem iz vsega srca. Prav še tiste spomini, ki me zbujajo v dolgih nočeh, pa ki mi ne puste. Naj bo pesem ta lepa, nocoj zabito, pesem, ki vrača me v tista leta, leta, ki mi da se več ne vrnejo. Ja. A veš, kaj, če ne bi hteli biti, ker smo bili to? Ja, vem, da smo prve prišli hore. Se ne bojo rekli, da ni. Kako bi vas modeli?
Pri Šempasu in sem pravzaprav nekako začel gledati na svet z drugimi očmi, pa bom rekel tako, mi sploh ni žal. Zdaj, čisto za konec, pa mogoče še tako eno vprašanje, ki se mi stalno že poraja. Slike so tu, to vemo, jaz ne vem, zame so slike kljub samo ne kot poznavalcu, ampak recimo kot obiskovalcu najbolj čiste, še najbolj emocionalne. Od vseh medijev zame je slikarstvo še zmeraj se mi zdi najbolj neposredno pravzaprav. Fotografije so tu, slišali smo že, koliko ste v bistvu fotografijo vložil osebnega truda in tudi znanja in vse. Multimedija je tu. Bo kakšna pot peljala do filma? Zelo dobro vprašanje. Torej, s filmom, ja, na nek način lahko rečem, da sem že povohal malo ta medij, torej videofilm, ne pravi film, videofilm, ja. Torej, stvar je izredno zanimiva, vendar je pa tako, ponavadi v moji naravi je, da stvari, ki se jo lotim ornk ali pa neč. Bom rekel, Čakaj malo, čakaj malo. Še tle spredo poberam. Bravo, Igor! Igor, sam par opisal, kako je bilo. Lahko rečem, da kar sem si želel, sem naredil, ne? Še eno manjče, ki mi je uspelo, še so tam nekje nasedili. Ne vem točno, 2 sekunde je nekaj, zdaj jaz, da se drinam na glavo drugje, moram paziti.
Ne, tako je. Hvala. Čestitamo. Hvala lepa. Dovolj srečo, dovolj začet. Dragica, dosti uspeha. Ne vem, mene ne pravi, da nisem pač. Koliko ima? Ne vem, ko pride zgor, mene lere v dinarje. Mene del na bank. Aha. Lere, da dobi dinarje, ko pride gor. Pa vam da kakšen savč, tako je? Nič. Je skapuha, ne da? Samo prinešem isto, a vina da.